Dobrodošli, danas vam pokazuje jednu aplikaciju za na Facebooku, oziroma je na Facebooku že. Imamo vam pokazuje primjer, čekam na Facebook, na svoj profil, vidite da sem tle lahko dodal. Kot smej, kot pa te fore, pač. Nema veze, kakorkoli boste v rekel. Greste na tole aplikacijo, da boste dobili link, če ne drugega. Iščete pod... Gremo pod Facebook, oziroma pod iskanje napišete facade. Gremo pod iskanje. Naštimate aplikacijo. In jaz dobro, jaz sem že najdel, tako da je pri mene še enkrat ne bo iste najdel. Če ne drugega, tisti, ki me imate pod uporabnika, mislim, ki me dodam ga na Facebooku, tlele sem kliknete link. In smo na tej aplikaciji in potem gremo na aplikacijo. Takole zgleda, kliknemo tale link, da se nam odprejo dol teli vsi kurci, slikce, ovo, tretjo, drugo in lahko date srčke, ovo, tretjo, drugo. In pol bo takole zgledal, pač, če dam jaz to share, bo zgledal tako na mojemu profilu. Samo počakajte, da se napiše status updated. Grem na svoj profil. In imam zdaj tlele srčka. Vem dobro, ta se tlele zdaj ne premika. Ampak v nekateri se premika. Čakajte, bom kakšnega starega najdu. Naprimer, tale se premika in tako dalje. Tako da jane, pač to sem danes vam pokazal. Pač no, aplikacijo za na Facebook, lahko dajete smejkate in tako dalje. Ajde, pozdrav.